Hočete, da se vam zmeša? Potem pojdite za 4 tedne za svetilničarja na kak samotni otoček, sabo pa vzemite Willema Dafoeja in ugasnite barve. Ste videli šoker Lahko noč mamica? Potem se pripravite na kočo, ki bi jo lahko naslovili tudi Lahko noč mačeha. Točno, družinsko politiko bo posvojila apokalipsa. Ok, ponovadi nas je strah teme in senc. Solstici pokaže, da je svetloba še strašnejša in da se sredi belega dne dogajajo hujše reči kot po noči. V korejskem spektaklu Čarovnica prevrat boste koncu spoznali pravo čudežno žensko. Zelo je nadarjena, zelo furiozna, John Wick je morda njen oče, Hana je morda njena sestra. Videli boste hudiča. Ok, paste, moški hoče umoriti prostitutko. Huda napaka. Videla je namreč Mikejevo audicijo. Piercing izgleda kot džalo, ki ga je pozabil posneti David Lynch. Boro, bih pitala da li je četnik. Da li sam četnik? Jesam član srpskog četničkog pokreta. Selo Bakri Ljiga, porta crkve i mnogo uniformisanih četnika. Svi oni čekaju da još jedan rodoljub položi zakletvu i postane četnički vojvoda. Posle molitve rodoljub Bora Đorđević zakleo se na odanost srpskom narodu. Za kraj nam je objasnio i da je ova titula obavezujuća i da će se još više truditi da bude častan Srbin i da će svim silama braniti svoju zemlju. Prvi korak časti, kako je rekao, pokazat će svojim novim albumom koji izlazi uskoro. Razmano je koordinator Levice Luka Mesec. Thompson lahko poje pri nas, a kot kaže, ne bo pel. Kaj to pomeni za interpelacijo proti ministru Hojsu? Ja, to je bil v bistvu samo povod za interpelacijo ministra Hojsa. Če nekoliko takole oddaleč pogledamo, bi lahko rekel, da ministri Janševe vlade dobesedno tekmujejo, kdo si bo spisal daljši seznam točk za interpelacijo. Tako da ima Hojs bistveno daljšo brado od Thompsona, tako da mislim, da to nič ne spremeni. Je pa še ena druga stvar tukaj zapovedati. Dejstvo je, da je Janša po eni strani nagle jeze rahlih živcev, objesten in pa precejkrat žaljiv v svojih polemikah. Po drugi strani je pa ugotovil kot mojster kulturnega boja, da se na ta način da umetno ustvarjati afere iz tedna v teden. Tako da je tudi to ena stvar, ki jo je treba premisliti, na kaj se odzivati in na kaj se ne. A menite, da dovoljenje za nastop Thompsonu pomeni, da lahko pri nas nastop tudi recimo četniški ansambl? Ja, zdaj, če tako poslušamo ministra Hojsa, ki je rekel, koncert sam po sebi ni kaznil, so samo pač neki indici ali pa potencijal, da bodo tam storjena kazniva dejanja ali pa kršitve zakona, potem je v tej državi dovoljeno vse, dokler se ne zgodi.